Meni je neki najlepši ga šoran do škofe Loka. Skoč že na poti tamo od Pogodešću, od Lipce do... Ne, kad si zavija za Frankovo naselje, kad vidiš grad, kad vidiš kad se otprene kako se to... Skoč govorim da je to jedan najlepših pogledov, kar sam ih pač vidio u življenju i vedno se s veseljem vrnem. Tuk sam se začel, tako da vedno s veseljem pridem. I vedno s veseljem vidim taj grišće, taj lep razgled. Sam vesel, da lahko nekak, tudi preko mojega imena predstavljam to mesto v svetu in da mogoče tudi kdaj pa kdaj zaradi mene mogoče kdo pride obiskat. Je mehno mesto, ampak mislim, da je veliko stvari za videti. Kopališče, mesto, grad, če ima čas, okoliške hribe, tako da je kar veliko stvari za videti tukaj.